Blaginja za vse ne pomeni samo gospodarske rasti. Gospodarska rast je pomembna, zaposlovanje je pomembno, kajti brez tega, da napreduješ, brez tega, da ustvarjaš nekaj, tega ni možno niti deliti niti za socialo, niti za solidarnost, niti za pomoč tistim, ki so jo potrebni, niti ni možno brez denarja zastavljati ambiciozne okoljske programe. Torej, trajnostni razvoj, ki ga zagovarjamo, ki je v središču našega programa, na isto raven postavlja gospodarski razvoj, skrb za človeka in socialno politiko in skrb za okolje. Kadar se ob tem zavedamo, da so te tri prioritete, ki so v isti liniji, vseeno naštete po vrsti. Gospodarski razvoj je pomemben. Najprej je pomembno vrednost ustvariti, šele potem jo lahko deliš. In deliti jo je potrebno pravično, torej blaginjo za vse želimo dosegati na ta način, da bomo ustvarjali realno podlago za gospodarskim razvojem in da bomo rezultate tega razvoja tudi pravično delili. Tukaj je v Sloveniji še kar precej težav. Imamo močne zaostanke iz preteklosti, ki ovirajo to delitev. Imamo še vedno nekatere monopole, imamo nekatere kartelne dogovore v gradbeništvu, v trgovini, kjer je nekaj velikih igralcev ali pa ponekod samo eden, ki si skušajo prikrajati pravila igre po svoje. V prejšnjih mandatih jim je bilo to dopuščeno. Tudi če se je formalno nekaj od tega prepovedalo, se ni sankcioniralo. Mnogi med vami se spominjate nekega oglasa, ki je izšel v začetku 90-ih let, na začetku tranzicije, v številnih dnevnih časopisih v Sloveniji in se je šlo za oglas podjetja Smelt, kjer se je takrat odkrivalo divje lastninjenje. To podjetje je v času, ko je prišlo na dan, da si vodili v tem podjetju dajajo deleže v žepe, objavilo celostranske oglase v dnevnem časopisju in v teh oglasih je pisalo: vsi lajajo, karavana gre dalje. In dejansko je šla dalje, nihče za tisto ni bil kaznovan in postalo je nekako samo po sebi umevno, da je ukrast tovarno pač to, da se je nekdo znašel, ukrast nekaj tisoč tolarjev ali pa evrov pa je kaznivo dejanje. In ta razlika, ki jo je prejšnja oblast mislim, da je bilo tega 5 let nazaj, tudi odkrito priznala in definirala v izreku, ki se bo zavečno zapisal v slovensko zgodovino. Pripada pa bivši generalni državni tožilki, ko je rekla: ni vsaka velika svinjarija kaznivo dejanje. Torej, s tem stavkom je bilo vse povedano. Če velika svinjarija ni kaznivo dejanje, kaj pa je potem kaznivo dejanje? Državljanke in državljani, posamezniki, imamo državo in imamo pravo za to, da zagotavlja enakost pred zakonom, ne glede na socialni status, barvo kože ali socialno poreklo. In imamo pravo za to, da tisto, kar je velika svinjarija, sankcionira. Če pa pristanemo na to, da pač obstajajo tukaj različni kriteriji za različne ljudi in če tisti, ki bi morali izvajati pravo, nastopajo s takšnimi stavki in potem mirno pridejo v politiko in tam nadaljujejo z takšnim delovanjem, potem je nekaj hudo narobe. In to, da je nekaj hudo narobe, se ponovno potrjuje v zadnjih tednih, ko je, tako kot je bilo
skozi celotno zgodovino zadnjih 17 let razvoja slovenske države, in to je temna plat tega razvoja, vedno problem z tistimi, ki so nekaj, kar je narobe, odkrivali in se je te vedno bolj preganjalo kot tiste, ki pa so nekaj zagrešili. In tudi zdaj je situacija podobna. Želijo nas prepričati, da nekdo, ki je državni tožilec in se sestaja z osumljencem, da je to nekaj normalnega, morda to ni lepo, ampak je pa pač dopustno. Tako ali tako bo čez nekaj dni postal odvetnik in ga bo itak zastopal. Med odvetnike sprejemajo bivše tožilce, ki so založili v svojih omarah na stotine spisov, ali sodnike, ki so toliko časa pisali sodbo, v tem primeru je šlo za Elan, da je stvar zastarala. In potem lahko nekdo, ki je eklatantno kršil načela pravne države in pravo, na drugi strani zastopa ta načela in pravo in brani državljanke in državljane. Tukaj nekaj ni v redu. Vlada je na to reagirala, na to zadnjo situacijo. Včeraj je bil državni zbor poslan zakon, ki bo v prihodnosti takšne anomalije preprečil. Vendar pa je seveda nekaj hudo narobe, če treba takšne stvari, ki se same po sebi razumejo, ker to so eklatantna merila, kaj je prav in kaj je narobe, kaj se sme in kaj se ne sme, če treba to vse tako zapisati. Pri nas je to potrebno zaradi tega, ker pač tisti, ki so pred 15 leti dajali oglase v časopise, naj vsi kar lajajo, karavana bo šla pa dalje, danes razpolagajo z ogromnim kapitalom, z stotinami milijoni evrov, ki so jih pridobili ne na ta način kot na stotine slovenskih gospodarstvenikov, ki so začeli za nič, za dobro idejo in imajo danes uspešna podjetja in v 25% poganjajo slovenski razvoj in gospodarstvo in ustvarjajo nova delovna mesta, ampak so jih pridobili z špekulacijami in na ta način, da firme, ki so jih vodili, pa kjer so bili v vodstvenih ekipah, danes enostavno tako ali drugače neposredno pišejo svoje lastništvo ali pa jih imajo poparkirane po različnih delniških parkiriščih. In ko je zadnja leta ta vlada vzpostavila nadzorne institucije, ki so začele odkrivati ta parkirišča in razgalja te stvari, smo bili potem mi obtoženi, da ustvarjamo tajkune. Če se to ne bi odkrilo, verjetno ne bi obtoženi, ker bi še vedno nekateri nastopali, kot da nimajo nič, obvladali bi pa vse. Torej, mi smo to prekinili. Mi smo te zgodbe končali. Zelo verjetno bomo plačali za to tudi določeno politično ceno. Tisti, ki so si nagrabili na desetine ali pa na stotine milijonov evrov, si danes lastijo tudi večino medijev v Sloveniji. Ti vsako stvar obrnejo. Zelo težko je priti z neko resnico v javnost.